In poglejmo v začetku, torej, kaj nas čaka, oziroma kaj vas čaka. Torej, tele gradiva so dostopna, dejansko vam ni treba biti nič prijavljen, da se to, da se to pojavi na vašem zaslonu. Smo rekli, preglejte, po potrebi natisnite, predvsem pa dobro naštudirajte. Seznam literarnih dela, ne, smo rekli, da je veljal celoti tako kot je, s tem, da imate vi prilagoditve, da se črtajo Karel Destovnik Kajuh, Janez Menard, Južni otok, pa še Kafkova Preobrazba. Tako, a ne. To so štiri teme, ki smo jih dali stran, tako da ostalo vse velja. Zdaj, kaj lahko sami vidite, a ne, začne se res zelo dolgo časa nazaj z Biblijo, z Staro zavezo, dejansko tale prilika iz Nove zaveze, torej v tako imenovani hebrejski književnosti, ki je del orientalskih književnosti. Ampak orientalskih književnosti kot takih vam na maturi ni treba znati. Veste, da so poleg hebrejske še vsaj perzijska, arabska, egipčanska, mezopotamska, ne, o tem smo največ govorili, ker Mezopotamija ne bi bila zibelka civilizacije, pa potem bolj kot greste na vzhod Azije, več jih je, Japonska je tukaj, Kitajska in še kakšna druga. A ne? Bolj je pol stvar usmerjena v grško antiko, to pa ni več orientalska književnost, kot vidite, imate tukaj Homerja pa kralja Evdipa. No, ampak šele pri tej četrti temi, pri ženskih spomeniki, a ne, gremo končno na teren Evrope, a ne, torej na geografsko v ozemlje, kjer se osrednja evropska kultura dogaja. Ne, zdaj, Grčija seveda je geografsko del Evrope, ampak grška antika nima veze s sedanjo Grčijo, vsaj ne neposredno. Tudi, da bi rekel, da so sedanji Grki potomci antičnih Grkov, mečkano vprašljiva zadeva, čisto mimo grede. A ne? Torej, nekako začnemo zunaj našega prostora, potem pa seveda srednjim vekom prej ali slej pridemo na naše tekste in tudi na slovensko književnost. Koliko boste delali mečkano bolj take kratke preglede, si dajte pogledati teli, to so fotografirane pa skenirane te drobne take plahte, a ne, drobne beležke z evropsko književnostjo, ki kot vidite ima začetek v srednjem veku, a ne, torej tukaj namerno ni antike, pa namerno ni grške antike, pa rimske antike in orientalske književnosti. In pa na drugi strani seveda pregled slovenske književnosti, ki se ravno tako začenja ravno z srednjeveškim pismenstvom oziroma srednjeveškim slovstvom. A ne, ljudsko slovstvo, brežinski spomeniki, drugi sorte, rokopisi iz srednjega veka in tako naprej. A ne. Torej, tole je ena taka zelo, zelo kratek povzetek. Večinoma so imena, ampak če greste gledati po zapiskih, omenili smo bolj kot ne vse. Tako, zdaj, kaj povedati o hebrejski književnosti? To je seveda idejno, kulturno področje judovske ali pa židovske literature, a ne, te izraze dajte razločevati. Judje so seveda religija, istočasno tudi ljudstvo, da ne rečem narod. Izraz hebrejski se nanaša v slovenščini vsaj na jezik, a ne, tudi na posebno pisavo, iz katere se je pol kasneje morda po eni teoriji razvila grška, pa pol iz grške seveda tudi cirilica in novejše pisave. Pol je pa seveda še tretji izraz Izrael, ki se seveda v stari zavezi neprestano pojavlja, pa kot veliko drugačnem kontekstu, kot je Izrael danes. Ne, Izrael je pač država, dejansko čisto sodobna, sekularna, če hočete, država. In ni Izrael samo država judov, kot je noter seveda ogromno palestincev, tudi ni versko samo dežela judov, ker so noter tudi kristijani, so tudi agnostiki, ateisti in tako naprej, a ne, muslimani in tako naprej. Torej, Biblija, vidite, da spada, ne, stara zaveza v hebrejsko književnost, torej in pa v to hebrejsko
orientalsko kulturo, ki ne bi bila prva monoteistična religija sploh na svetu. Ne, kasneje se je nekako od nje odcepila z Jezusom krščanstvo, ki morda niti ni strogo gledano monoteistično, ne, ker imamo Sveto Trojico, in seveda potem še približno 600 let kasneje v 7. stoletju z Mohamedom islam. Ne, torej vse te tri so nekako v isti zibelki. Izven tega imamo pa še zoroastrijanizem, pa še marsikatero drugo monoteistično verstvo. In vidite, ne, da začetki segajo pred našim štetjem, potem pa zadnje knjige Nove zaveze, tam okrog leta 100 našega štetja. Izraz knjiga knjig pomeni enostavno to, ne, knjiga z veliko začetnico, kajti Biblija, to je tujka, ne, a pa prevzeta beseda, no, bolje rečeno, dejansko izvira iz grščine in dobesedno pomeni knjiga. Samo knjiga, ne, v tot izrazi biblioteka, bibliotekar, imate Biblos, kar je dober spletni servis za knjige. Mislim, da ta, ne, knjiga, Biblija pomeni pa knjiga z veliko začetnico ali knjiga knjig. Dobro si zapomen stara zaveza, da je seveda v hebrejščini, kot smo rekli, nekaj tudi v aramejščini, ampak pustimo podrobnosti, pa nova zaveza, temeljni jezik je grščina. Ne, čeprav tam za časa Jezusa je že prevladovala latinščina, je bila očitno grščina na območju tega Bližnjega vzhoda, ne, kamor so te svetopisanske zgodbice postavljene, bila tako imenovana lingua franca, torej jezik, ki je bil splošno znan, splošno sprejet. V resnici so Judje takrat že pozabili oni sami na svoj sveti jezik, ki je hebrejščina, in zato je jezik nekako bilo sprejeto, da bo jezik kar grščina. Kar je bil seveda potem problem nekaj stoletij kasneje, ko so videli, da tudi grščina noben več v srednjeveški Evropi ne ve, ne? Zato je seveda veliki sveti Hieronim prevedel celotno Biblijo, staro zavezo in novo zavezo v latinščino. Brez tega bi se ti teksti verjetno kar nekako porazgubili. Verjetno vsak od vas zna našteti štiri evangeliste, a ne, to so Luka, Marko, Janez, Marko in Matej, a ne, Matej, Marko, Luka in Janez. Marko ne bi bil najstarejši, čeprav na prvem mestu, a ne, skoraj do vseh variantah Biblije je Matejev evangelij, ampak novejše raziskave kaže, da je verjetno Markov bil osnova potem za Matejevega in za Lukovega, kajti te trije so si zelo podobni, da ne rečem skoraj da identični, a ne, sinoptični evangeliji so to, medtem ko pa Janezov je ta, ne, ki se začne z v začetku je bila beseda in beseda je bila pri Bogu in tako naprej, mečkam bolj filozofski je in govori o stvarih, ki jih drugi trije ne omenjajo, torej mečkano svoj. A ne, seveda je potem Janez, a ne, ta četrti evangelist poskrbel še za razodetje ali apokalipsa, to je spet grška, težka beseda, apokalipsa pomeni dobesedno razodetje konca sveta, ne, gre za vizijo tega, kako bo prišel sodni dan, nekaj česar so se v srednjem veku, ko so brali vse mečkam bolj dobesedno in bili tudi seveda malo bolj prestrašeni, a ne, mečko bolj zares verovali, bili kar precej prestrašeni te apokalipse. Dejansko bi videnje konca sveta pol prepoznali čisto, a ne, v četrtem letniku pri kakšnem velikem Kosovelu. Tudi njegova ekstaza smrti govori o tem, kako se svet uničuje in so te strašne zadeve, da dežuje kri, da vode ni več, da so vsa voda je kar izhlapela zaradi tega, ker je vse pekoče in žgoče in lava teče na mesto rek. Ne take, ampak podobne ideje, ne, vidimo v tej apokalipsi. To je kratko besedilo na koncu Nove zaveze, ki seveda doživelo veliko interpretacij, a ne, ker je tako zanimivo. Eni so prepričani, da se apokalipsa že zdaj dogaja, a ne, čeprav ne bi bilo nekako konec, če se ne motim, v 7 dneh. Zdaj v teh dodatnih gradivih, a ne, to je nek svoj PDF, ki je v tej vaši mapi, je tale zadeva mečkano bolj natančno pojasnjena, zadostuje miselni vzorec, če se vam pa zdi, da je treba spregovoriti o
samem, malo bolj natančno o zgradbi stare in nove zaveze, pa imate seveda lahko tudi zapiske ali pa ta dodatna gradiva. Vsi poznate nekaj biblijskih motivov, začenši seveda z Adamom in Evo, ne, to kačo smo srečali dejansko v vsakem letniku pri kakšnem motivu, še pri velikem matičku, že on reče žene, žene, kaj ste ve za ene kače, in seveda te prispodobe med ženo in kačo, Ne morete razumeti, ne morete si približati, da ne razumete, ne, kaj se je po mitologiji seveda zgodilo v tistem rajskem vrtu med Adamom, Evo in kačo, ne, ki seveda je lahko simbol hudiča, lahko je mogoče to falusni simbol, bi kakšen Freud takoj načel to temo, ne, ki vidi v vseh stvareh neke seksološke prvine. To so debate, ki so še danes žive, ne, in na vas je, da to približno, da so te zadeve približno znane, tudi če vanje ne verjamete ali pa se vam zdi vse skupaj brez veze. Tako, torej, to je zgradba stare zaveze, zgradba nove zaveze, in zdaj pa še pojasnimo na hitro, kaj pa pomeni ta prilika o izgubljenem sinu. To je pa zdaj tukaj le v miselnih vzorcih. Ja, samo sekundo, da odprem. Tale bo, ja, a ne? Tako. Torej, tukaj na začetku tele obsežne datoteke z miselnimi vzorci, ne, imate napisano, kaj, kakšni so primeri izpitnih listkov, dajte si to sami pogledati. Ne. No, prilika o izgubljenem sinu je iz Lukovega evangelija, če se jaz prav spominjam, govorijo Jezus, torej to je nekak citat tega, kaj je on govoril, ne da bi on to zapisal. Ne. In ima nek skrit nauk, s tem se loči od drugih sort basni, pa nekih poučnih zgledov ali pa recimo tudi egzemplov, kakršno so bili pri svetokriškama, ne, v obdobju baroka. Pri priliki moramo sami razbrati neko poanto. Ne. Gre o dveh sinovih, eden je zvest in ostane pri očetu, mlajši vse razda in zapravi svoje imetje in gre po svetu in živi razuzdano življenje, torej tako divje, pregrešno, povezano z alkoholom, povezano s spolnostjo, ampak ta sin se potem vrne in prosi Boga, prosi očeta za odpuščanje. Ne? Seveda te tri osebe, oče, starejši sin, mlajši sin, pri tej Jezusovi priliki pomenijo tri različne komponente. Ne? Oče simbolizira Boga, ki je seveda pri Jezusu tudi kar oče Bog. En sin je zvesti vernik, drug je pa izgubljen vernik, grešnik, ki se pokesa in se vrne. Ne? In to je ta kratka zgodbica, čisto lepo pove. Je pa kontekst treba razumeti, ne? To je ravno v tejle prvem odstavku. Z njo, s to priliko je Jezus odgovoril svojim kritikom, to so bili pretežno farizeji, pismouki, torej neki pristaši ortodoksne judovske religije, kot to, ne, kdo je on in kakšne ljudi zbira v svojo družbo, kajti Jezus je res svojo apostole izbral med skromnimi ljudmi, tudi razbojniki, berači, klošarji, verjetno poznate Marijo Magdaleno, ne, ki je bila seveda prostitutka. To je nekaj podobnega, ne, kot Jerman v Hlapcih, ko mu župnik reče, ne, v tvojem društvu so sami pijanci in brezbožneži, pa Jerman brani svoje društvo in reče, ne, ne, to so pošteni ljudje, mogoče jim usoda ni bila namenjena, mogoče niso imeli srečo življenje, mogoče niso bili uspešni, da bi bili bogati, ampak jim je seveda treba dati še eno možnost. Ne, v tem je seveda temelj tudi v končni fazi krščanskega usmiljenja. Torej, sami moramo razbrati sporočilo, torej to, da je nauk zgodbe, Bog se razveseli dejansko bolj izgubljenega sina kot tega starejšega, ki je venomer pri njem. A ne, kaj ti oče reče, kar je moje, je tudi tvoje, a ne, ampak jaz se bom poveselil, poveseliti se je bilo treba, ker je mlajši sin izgubljen in je najden. Je bil mrtev in je oživel. A ne, to je tako, kar dost
težka prispodoba, ampak res je za neko versko organizacijo, ne za neko religijo. Vernik, ki se odpove temu, da bo vernik, mogoče res kar mrtev. In pa potem, seveda, ko sprejme vero nazaj, oživi. Ne, to so te prispodobe, ki jih potem seveda se kristalizirajo v temelju krščanskega verovanja, sej kaj pa Jezus drugega, kot tudi je bil mrtev tri dni in potem seveda spet oživel. No in to so te prilike. Teh prilik je veliko, a ne, če vas zanima, vse, kar morate odpreti, je biblija.net. In lahko takoj dobite z nekaj kliki celotno Biblijo v tem novem, a ne standardnem prevodu, kot temu rečemo. Ne. In tukaj lahko sami povedate, kaj je vse v stari zavezi, če tukaj le mečko na levi strani označim, pet Mojzesovih knjig, to je petero knjižje ali pentateuh, to ste mogli v prvem letniku znati, veliko je knjig kraljev, ne, veliko je prerokov, Job je pomemben, psalmi, pregovori, psalmo je zelo velika, ne, to je zelo lep primer te orientalske lirike. Ne. Ezekiel je pomemben, če ne drugega, zato ker ga ima rad Tarantino in ga je vključil v svoj film Shunt oziroma Pulp Fiction. Pa so neke deuterokanonične knjige, no to je ena stvar, ki jo ima krščanska Biblija, ne pa spet judovska, čeprav spada k staro zavezi. Podrobnosti so zmeraj problema. Ne? No, v Novi zavezi pa vsi morate vedeti, da so štirje evangelisti, tukaj so našteti, tako kot sem rekel, začnejo se z Matejem, čeprav danes vemo, da je verjetno Marko bil mečkano prej. Ne bi bili to izjave, ne, pričevanja teh štirih, apostolov, torej spremljevalcev Jezusa, čeprav so dejansko nastali nekaj desetletij po dogodkih, ki jih opisujejo. Torej, noben ni verodostojno pričevanje tega, ki je bil zraven, ko so Jezusa križali in mučili in bičali in ko je nosil križ, ampak so to nekoliko deset let kasneje nastali. A ne? Rekel smo, Nova zaveza dejansko končno obliko dobite v okrog leta 100, torej zadnje redakcije so imeli v rokah ljudje, ki Jezusa osebno niso poznali. Ne, zato mogoče tudi teorija, da Jezusa ni, ampak zgodovinski viri trdijo drugače. Jezus kot zgodovinska oseba ne bi obstajal. Kaj je pa res od tega, kaj se je ohranilo v Bibliji? Ne, se veste, da so kupje knjig, ki jim rečemo apokrifne, torej, ki niso bile uradno sprejete kot neka resnica o njem, kot Božjem sinu in odrešeniku in mesiji. To je pa seveda stvar debate in bo seveda še stoletja. Ne. Vidite, da je pol kup pisem, pa apostolska dela so pomembna. Ne. Tukaj imate vidike, kako ne bi cerkev zgledala, no in čisto na koncu je razodetje. Ne. Če vas zanima, je to res Luka evangelij, treba samo odpreti Luka in med telimi prilikami nekje, vidite, da je tega zelo veliko, je prilika o izgubljenem sinu, tele je ovca, drahma in pa sin, tako. Ne. In jo imate, ne da bi si mogli sposoditi berilo, tukaj le. Vidite, da je, a ne, že začetek je s tem, ne, in rekel je, in potem je to citat, no in to je, rekel je dejansko Jezus, ta, ki reče farizejem v odgovor. Ne, zakaj oni ga mu reče, kot smo prej rekli, zakaj zbiraš take sumljive ljudi, zakaj si zgrešniki, berači, klateži, razbojniki in on reče, ne, namesto da bi jim rekel, Bog ima rad vse ljudi, Bog zna odpuščati in pove to zgodbico o Bogu. No in ta pač, ta prilika izmed vseh stotin tisoč strani, kolikor ima Biblija, je prišla v nabor poklicne mature, zato si jo le dobro preberte, ker to ni težko, če enkrat, če ravno to seveda izžrebate. Tako. Ne? Pol pa kar mi nadaljujemo z drugo temo, zdaj moramo iti pa malo nazaj, ja, tako, v antiko, a ne, antika je zunaj telih orientalskih književnosti, Iliada pa Odiseja sta prvo delo, ki je pomembno, pol kasneje pride še grška dramatika, ne, zato ker je Homer živel kar nekaj časa pred tem klasičnim obdobjem. Pa dogodki, na katere se Iliada pa Odiseja navezujeta, sta pa itak približno, mislim, da 1300 let pred našim štetjem. Tako, a ne? In zato je
Vprašanje pri Homerju sploh to, a je sploh zares živel, noben ne ve točno, kaj se je, kako je izgledal, po enih izročilih ne bi bil slep, ne, kar še dodatno zaplete zadeve, kaj ti slep človek pa seveda ni mogel pisati zadev, tako da Iliada pa Odiseja sta bolj kot ne ljudska epa, ampak izročilo ju pripisuje Homerju, ne, to je nekako najbolj taka neutralna razlaga. Mitološka podlaga mitotrojanske vojne, veste, da imamo tukaj Ahila, ki je polbog, imamo seveda lepo Heleno, zaradi katere se je vsa vojna začela. Zdaj, Iliada je bolj junaški ep, ne, noter je ogromno spopadov, ne opisuje celotne vojne, ampak samo nekaj tednov iz čisto zadnjega leta ali pa predzadnjega vojne. Medtem pa Odisej je bolj pustolovska in kaže, kako je Odisej, eden od junakov, ki je preživel vojno, v Iliadi sploh nima kakšne pomembne funkcije, potoval domov na rodno Itako, ne, in po volji bogov mu ni usojeno to 10 let, v meži skoraj obupa. Tako da ta veliki Odisej je bil z doma celih 20 let. 10 let je bila vojna, 10 let se je vračal domov k svoji Penelopi, ki se seveda med tem tudi mogla intenzivno braniti snubcev, ki so seveda hoteli, da se ona na novo poroči. Konec je velik problem še zdaj za vse razlagalce teh privlačnih antičnih zgodb, ker so vse tako lepe, ne? Sej, dramatika je drugo, tam ve se, da kralj Oidip dela strašne zadeve, ne, ima incest in spi svojo materjo, ampak v Iliadi po Odiseji je vse nekako plemenito, tudi če so seveda v vojni in Ahil noče izročiti Hektorjevega trupla s njegovemu očetu Priamu in tako naprej, a ne, ampak to, da pa Odisej pride domov in pokolje vse snubce, ne, ki so mu delali škodo, ki so bili malo tudi nasilni že do njegove žene, to je strašen konec, ker bi seveda mogla biti nova vojna, ne, ampak Antena, ki je njegova zaveznica, boginja Atena, boginja modrosti, lova, veščin in tako naprej, poseže vmes pa reče, fantje, zdaj pa dovolj bojevanja, naj bosta Odisej in njegova Penelopa skupaj, a ne. In tako se stvar konča, tako malo pravlično se konča. Ne? Torej, mit o trojanski vojni je osnova, Troja ne bi bila na obali Turčije, čeprav iz telih zgodbic, iz teh epov, kot sta Iliada pa Odiseja, ne razberemo lokacije. Dejansko so Grki sami v tem klasičnem obdobju, ko so začeli to bolj zbirati in popisovati, pozabili, kje da bi ta Troja sploh bila. Tako da eni jo postavljajo tudi v Dalmacijo, eni jo postavljajo kamo drugam v Grčijo. Nekako so Trojanci že del Grkov, ne pa neko druga ljudstva, ki, kakor pravijo zgodovinarje, ne pa kakor vam bodo zgodbo prodali, če boste šli kdaj seveda potovati po Turčiji in si ogledali to, kar je Troje ostalo. Po epu od Troje ni ostalo nič, zato ker po 10 letih hudih spopadov, a ne, se Grki znesejo nad mestom približno tako kot kakšen razred vaše generacije v petek po izletu po šoli. A ne, vse je šlo v ruševine in v ogen, pepel, nič ni ostalo. Tako, torej, vrhunec predstavlja Ahilov boj s Hektorjem, seveda Hektor nima najmanjših možnosti, čeprav je eden najpomembnejših, dejansko najpomembnejši trojanski junak, zato ker Ahil je polboka. Ne? In to so spet te zanimivosti grške mitologije, izjemna domišljija jim je delovala Ahil, njegova mati je boginja Tetida, njegov oče je bil pa zemljan, ne? Torej človek, no? Torej navaden smrtnik, in ta, ne, Pelej ne bi mu bilo ime, ali pa tudi Pelita, ne, s tem se začne Iliada, če ste si zapomnili prve verze, a ne, pesem boginja zapoj o jezi Pelida Ahila, ne, ta Pelit, ne vemo kaj je, to ime, aj priimek, to je dejansko Pelej, oče, ne, ki je tudi umrl v borbi, približno tako, kot bo Ahil umrl, kaj ti ve, da ga v tej vojni, kakorkoli že je, čaka smrt. Čeprav ne bi bil neranljiv, nepremagljiv v boju, vsak junak ima neko Ahilovo tetivo, Ahilovo peto, to je šibka točka in seveda Paris, ki je največja reva, če se tako izrazim, na koncu
oddaleč zadane Ahila, ne, ko Troja že gori, ko Trojo, ko Grki že zmagujejo in seveda Ahil odkole nečasno nadaleč dočaka smrt. Tako da vse, kar napovejo te grški bogovi, se uresničijo. Ne, tako kot imate v tem mitu o Ojdipu, vse, kar je bilo napovedano, se je uresničilo, enako je tudi v tejle vojni. Grki zmagajo, sicer po 10 letih, ampak nič za to. Ahil ve, da bo umrl in opusti pa seveda, ne, da se vseeno po kakšnem dnevu, da Hektorja, ki ga je premagal v boju, da lahko Trojanci časno pokopljajo. Ne. Tako da to je konec Ilijade, ni pa to konec epa Ilijade, ni pa to konec trojanskega mita. Ne. Torej, taka obsežna zgodba je in o tem komot lahko govorite 10 minut, kajti epska širina pomeni, da je vse natančno opisano, da je kup stranskih likov, da je stvar pod nadolgo široko razlagana, tako da to je res težava brati v pesniški obliki, kajti to je poezija. Ne? Ep je poezija, ni pa lirska poezija, ampak je epska poezija. Vers je heksameter, kar pomeni, da ima približno 16, nekje do 16 do 18 zlogov, kajti štejejo bolj neki poudarjeni zlogi, a ne? Metrika je mečkana drugačna, kot smo navajeni v od srednjeveške poezije v Evropi naprej. 16 do 18 zlogov, brez rim in tak dolg vers smo vmes neko pauzo, temu se reče cezura. Ne? Torej heksametri, poseganje bogov, je tudi ljubezenska zgodba, veste, da ima Ahil to brizejdo, ne, neko sužnjo, ki jo je ukradel med krenim mini posegom v Trojo, no, skratka, zanimiva je zgodba. Na telepovezavi, če se ne motam, vas čaka film Troja, čeprav pomembna je Odiseja. Ne, ampak vi komot lahko, smo rekli, pri teh starih dveh temah iz grške antike, izverite katerokoli. Tudi, če je predpisana Odiseja, lahko bolj govorite o Iliadi. Ne, in isto, če izžrebate Antigono, ker je Antigona predpisana, pa če vam bolj gre kralj Ojdip, kar povejte o kralju Ojdipu. Kaj naj še povemo, samo da grem nazaj na tele miselne vzorce, seveda, ne, torej najpomembnejša epa, tudi prva evropska epa, pa vsaj na evropskih tleh nastala, Homer, o katerem ne vemo dejansko nič, enih 12 mest se poteguje za naziv, da so one rojstno mesto tega pesnika. Tukaj imate značilnosti epov, tudi heksametri so tukaj opisani in pa prepletajo se zgodovinski elementi, kot je Trojanska vojna, ki je bila, ne, nesporno, z mitološkimi, verskimi, božjimi intervencijami. Ne, tako. Prav, no, zdaj pa še razvoj gledališča, oziroma kralj Ojdip pa Antigona, ne, torej vaša naslednja tema je Antigona. Tukaj lahko govorite o grškem gledališču, kot je bilo v klasični dobi grškega gledališča. Veste, da se temu reče teater, ne reč amfiteater. Amfiteater je pol kasneje pri Rimljanih. Sta dva teatra skupaj, torej Rimljani imajo cel krog, dejansko elipsast krog, Grki pa vsaj te v klasičnem obdobju pa teater, torej na vzpetini so zgradili prostor za gledalce, ne, zelo veliko, več tisoč, tudi več 10 tisoč ljudi se je lahko gledalo v največjih gledališčih te igre. Na sredini je bil orkester in tukaj je bil oder. Oder je bil nekoliko privzdignen. Ta orkestra pomeni dejansko zbor. Sej, nekateri izrazi so se ohranili do sedanjih dni, samo da so mečkano spremenili pomen. Scena se ni spreminjala, bila so to dejansko vhod v neka vrata dvorca, ne, in tja je recimo išel Ojdip, da si je iztaknil oči, pa tja je šla Jokasta, da se je obesila in tako naprej. Imeli so vsaj v prvotnih igrah še nek rekvizit, neke sorte dvigalo, škripec, če mora se reklo deus ex machina, zato da so spustili boga na oder. Nekje do Aeschila, ki je bil nekako drugi v nizu teh grških dramatikov, so bogovi posegali v dejanje.
Sofoklej ima tega manj, oziroma v Kralju Edipu po Antigoni nima, tako da nimate vloge, vloge Boga, ki bi jo moral eden od igralcev odigrati. Ne? Je Božja volja nekoliko bolj samo namignjena v izrazih. Zanimiv je zbor, ki ga, mislim, da Sofoklej poveča, mu pa zmanjša vlogo, ki samo komentira dogajanje. Torej imate vmes, ne, ko to berete v prvem letniku, ni čisto jasno, vmes imate cele songe tega zbora, pesmice, ki nime nobene funkcije. Dejansko so to neki komentarji med dejanji, med prizori v neki antični tragediji. Ne, obravnavamo tragedijo, čeprav je bila enako pomembna, vsaj v končni fazi grške, te visoke kulture tudi komedija, ampak komičnih zadev imate minimalno. Dejansko razen Matička se ženi, ki roko na srce ni nič, ki je posebno smešen, je vse bolj resnobno. Ampak tudi te zadeve so lahko zabavne, če jih le znate se jih pravilno lotiti. Torej, pri Iztočnici je tukaj le tebanski mit, ne trojanski, a ne oboje na T, zato dejte ločiti. Troja smo rekli mesto, nekje v Sredozemlju, to je nedvomno, ne, ki ga Grki hoče osvojiti, ampak jim to nekako ne uspeva. Medtem ko pa Tebe so pa mestece severno od Aten, kjer je pa svoja prerokba in svoj mit. A ne. Mit je v tem, da bi morala kralj Laj in Jokasta ob rojstvu svojega sina ubiti, ne, nekako se ga znebiti, zato ker pride do strašne prerokbe, da bi ubil svojega očeta in se poročil z materjo. To naročita pastirju, ki se mu dete zasmili in zato ga samo da nekemu slu in Ojdip seveda ni umrtev, takoj kot bi moral biti, ampak odrašča pri krušnih starših v sosednjem mestecu in nima pojma, kakšna prerokba ga čaka, ne, dokler ni dovolj star, da gre sam v svetišče in izve to isto prerokbo. Ubil boš očeta in se poročil z materjo, ker on ne ve, da ni pri pravih starših in seveda hoče dobro, hoče na vse kriplje se trudi, da bi se izognil v tej strašni prerokbi, seveda zbeži iz tega mesta, ne, to mestece je Korint. Kam zbeži? Ja, direkt v Tebe, kjer pa sta še zmeraj Kralaj in Jokasta. Že na poti tja, po nekem čudnem prerekanju na cesti, ker ubije kralja Laja in večino njegovega spremstva, ne, tako da, ko pride v Tebe, izve, da žalujejo za svojim prejšnjim kraljem in on se izkaže s tisto sfingo, sfingino uganko reši, postane kralj in kaj kralju pač pripadala, je vdova prejšnjega kralja. Ne, tako da pač malo se delajo, da ni prevelike razlike v letih in on dejansko, ne da bi vedel, ubije svojega očeta, kralja Laja, ne, in dobi za nagrado, ker postane nov kralj, ženo prejšnjega kralja, ki seveda njegova rodna mati. Ne? In tako potem to stvar zraste v letih v pravi incest, kajti sta zelo aktivna, ne? Rada se imata in se ima rodijo štiri otroci, ki kot veste so dva sinova, Eteokl in Polinejk in pa dve hčerkici, to sta pa Ismena in Antigona. Seveda Antigona poznate, ker je osnova za eno nadaljno dramo. Ne? No, tako pol, ko pustoši kuga, se kralj Edip spravi končno malo bolj zares vladati in reče, jaz bom pa odkril, kdo je ubil prejšnjega kralja, kajti on je kril vse groze v teh Tebah in seveda potem vidi, da preiskuje samega sebe, ne, kar je strašno. Ker potem seveda pridajo na oder in ta sel in pastir, vse se razkrije, Jokasta se obesi, on si pa iztakne oči, a ne, ker ne more več gledati groze tega sveta, ki je tako popačen zaradi tega, kar je on delal, a ne, ker je, kot reče, a ne, kot je napisano v drami, je sejal v brazdo, ki je iz nje išel, a ne, kar je zelo pesniška prispodoba za krvoskrunstvo oziroma za incest. Tako da pravim, Grki so imeli domišljijo, a ne, in so se spomnili tudi takih čudnih zgodbic. Prvo dramsko delo, ne, ki smo ga obravnavali, ne, obravnavali že take težke teme, kot so incest, pa to, ne, neki umori in tako naprej. Ampak taka je pač grška tragedija. Tako.
Ne, ta vrh je dejansko to, da zve, da je njegov ta kralj iz Korinta, ne, torej Polip, mrtev. In takrat Ojdip ve, da nekaj ne štima, da je, no, on ni rastel pri ta pravih starših in da je seveda on kriv za vse, kar se je zgodilo. Dejansko je on brez krivde kriv, ker je vse hotel delati prav. On se je trudil, da bi se izognil prerokbi, in sporočilo, ki ga ima ta tragedija, ne, zelo enostavno izgrajena, ker je tako zelo statična, čisto analitična, če veste, kaj ta izraz pomeni. Sporočilo je, karkoli človek dela, volja bogov se bo uresničila. Ne moramo ubežati temu, kar nam je usojeno. Ne. Torej, volja bogov je z našimi bolj sodobnimi evropskimi očmi dejansko izraz za usodo. Ne. Usojeno je, prerokovano je bilo ob rojstvu. Ojdip bo naredil to pa to. Nič se ne da, da bi se spremenilo. Ne. Deko pa mi danes smo svoje usode krojači, ne, ker imamo drugačen pogled na svet in drugačno nekakšno filozofsko miselno miselni ustroj, ne, kot družba, pa kot posamezniki. Ne. Mi smo odgovorni za svoje dejanja. Kralj Ojdip pa naredi, kakorkoli misli, da je prav, zgodi se točno tako, kot je napovedano. Niti ena zadeva, ki jo bogovi določijo, ni drugačna. Otod je ta katarza, ki jo verjetno poznate, pomembna zadeva, je seveda, ne vidite, bogovi določijo usodo, ki jo enak ne morejo videti. Zato je kralj ljudi brez krivde kriv, ne, nič ni narobe naredil, pa je še zmeraj tako problem. Torej, katarza je povezana s tem. Gledalci so bili veseli, da se kaj takega strašnega ne bo zgodilo njim, da se je to zgodilo bivšim kraljem, ne vem, bogovom, kot je Ahil, ki tudi ve, da ga čaka smrt in tako naprej. No, da mečkano pojasnimo, par imeni se dobro zapomniti, da ne, dobite več točk na maturi, seveda, te spis nekako po ljudskem izročilu prvi dramatik, ki je ta tragedija, ne, ima nek dolg razvoj iz rituala, ki je povezan z satirji. To so bili častilci boga Dioniza. Ne. To je bila neka velika neko veliko veseljaštvo, karneval, kajti bog Dionis je bog vina in orgij in spolnosti in radoživosti in tako naprej, ampak nekje na eni točki se je en igralec izločil, ne, začel se je nek dialog, on se je najprej pogovarjal z borom. Kot vidite, Ice Hill izloči drugega igralca, ne, njegove drame so že ohranjene, Tespis je bolj kot ne stvar legende, da je on prvi dramatik, njegovih del nimamo ohranjenih. Nekaj drobnih del imamo od Aishila, ki je izločil drugega igralca, uvedel kostume, neko že zaresno prizoritev, pa tudi on ima še tega boga, ki se meša v dogajanje. Tako da pride kakšen Zeus, ali pa Poseidon, ali pa Atena, kdaj na oder in kaj pove. Medtem ko pa Sofoklej izloči tretjega igralca, tako da imate recimo že kralja Ojdipa, Sla, pa Jokasto na odru, ali pa imate Krevna iz Smeno, pa mogoče Tejrezijasa, ki je tisti znani videc, ki nastopa kar v obeh tragedijah, čeprav je vmes nekaj desetlet razlike. Bolje dinamično, ko se trije pogovarjajo. On nima več boga. Nima več bogov na tak način, da bi nastopili na odru. In nima več Deus ex machina. No, pol je pa še tretji veliki dramatik po Aeschilu pa Sofokleju, to je pa tale, ki pa uvede ženske like in je bolj psihološko naredi, bolj psihološko ustroji junake, a ne? In ima kup enih ženskih likov. Tako, pa smo pojasnili še tole književnost, kako je tole v teli gradivih pojasnjena, pa če mečko nazaj moram skočiti. Takole, a ne, ja, tole imate bolj podrobno, ne, v teh dodatnih gradivih pojasnjeno, celotno obnovo, kot rečeno, za vas pride upoštev najbolj Antigona, nič pa ni narobe, da kaj veste tudi o kralju Ojdipu.
Tako, tukaj imate pojasnjeno tudi to, kar smo prej povedali. Aha, tretji je bil Euripid, prej sem ga pozabil omeniti. Torej, Aeschil, Sofoklej in Euripid, vsi so v 5. stoletju, torej v tem obdobju klasičnega obdobja grške kulture, starogrške antične umetnosti, s tem, da je Euripid najmlajši od teh treh in zato se je največ njegovih dram ohranilo. Pri Aeschilu je ohranjeno minimalno, pri Sofoklej ne vem, če 10 od 100, ki jih je napisal in tako naprej. Torej, vsi so nekaj novega, vsi so uvedli nekaj novega. Vsak je uvedel enega igralca več, malo spremenil zbor, zmanjšal pomen zbora, to je že Sofoklej, Euripid je pa uvedel, smo rekli, bolj psihološko temeljene ženske like. Torej, katarza, najbližji slovenski izraz je očiščenje. Preden gremo na srednji vek, povzetek, kaj neki je ideja pri Antigoni. Antigona je upornica, ona reče, da bo pokopala svojega brata Polinejka, čeprav je bil na napačni strani, ko sta se Eteokel in Polinejk spopadla za prestol. Torej imam neko nadaljevanje kralja Edipa, kot vidite, vsi te člani, te kraljeve družine so imeli neko prekletstvo nad sabo, neko zlo usodo. Tako da Antigona se upre Kreonu, ki je dejansko njen stric, najbližji po rodu, ženske niso mogle vladati, zato, ko sta Eteokel pa Polinejk umrla, je Kreon postal kralj in je Tejrezias pa njegov, čeprav je slep, je videc, torej je v stiku z bogovi. Kreon kaznuje Antigono s tem, da jo da živo zazidati pod zemljo, in Tejrezias mu potem reče, vse je narobe, zgoraj imaš Polinejkovo truplo, ki ga ne pustiš zakopati, to je Antigona hotela, pa ji ni uspelo. Tukaj imamo kup podatkov o tem, kako je pač ta obred pogreba, dejansko gre bolj za obredno zakritje trupla ali pa upepelitev potekalo. No, torej, Tereza se reče Kreonu, ti imaš Polinejkovo truplo zgoraj, Antigono si pa živo zaprl pod zemlji in bogovom to ni všeč, ampak Kreon prepozno spozna, kada je storil napako, zato se Antigona obesi, njegov Hajmon, ki je Antigonin zaročenec, naredi samomor, da se zabode, mislim, da se potem še Evridika, ki je pa Kreonova žena, naredi samomor in nič ni tako, kot mora biti. Torej na koncu Kreon sicer preživi, ampak je poražen. Tako da to imamo tudi enako sorte tragedijo kot pri kralju Oedipu. Je pa Antigona malo bolj zapletena, ker je en del analitično zgrajen, en del je pa sintetično. Ni čisto res, da je celota sintetična, kot je v kakšnih novejših priročnikih, kombinacija obojega je. Medtem, kaj pa kralj Oedip čisto analitična dramska tehnika. Zato, ker vidimo samo konec, vse je v par urah razpleteno, imamo enotnost kraja, vse se dogaja na enem mestu, enotnost časa, 6 ur ali pa 12 ur in pa enotnost dejanja. Medtem pa pri Antigoni te enotnosti dejanja ni ravno v taki meri, kot bi morala biti. Tako, to je del antike, oba mita smo nekako pojasnili, povedal še nekaj o antičnem gledališču, rekli smo pol kasneje, Rimljani deloma uporabljajo te teatre, deloma pa gradijo svoje amfiteatre, ki so potem kasneje itak postali neka arena za bolj drugačne sorte umetnost, ne več uprizoritveno, bolj za kakšne gladiatorske igre in težko je brati te tekste, ker nimamo vpogleda v to mitologijo. Medtem, ko je pa Grkom bila vsa ta predzgodba jasna, zato so oni gledali kralja Oedipa čisto tako, ker so točno vedeli, kje se igra začne, kaj je on pri tem storil, kakšna je bila ta napoved. Danes pa, ko to beremo, rabimo toliko več časa, da spoznamo celoten kontekst in pa predzgodbo. Samo sekundo.
tako, malo požirk vode, pa na srednji vek. Ne, torej, ko smo pa pri srednjem veku, pozabimo na Grke in sploh na regije zunaj Evrope, srednji vek se začne res v Evropi. Ena letnica je tam konec 5. stoletja, ne, z razpadom Rimskega cesarstva. Ve se, da pomembno vlogo igra Carigrad, a ne, oziroma takrat še Konstantinopel, tudi razhod krščanstva je. No, pomembne stvari se začnejo dogajati tam okrog leta 1000, kajti takrat pride do prvih besedil v slovenskem jeziku. Ne, in tudi imate seveda brižinske spomenike in pa pridigo o grehu in pokori. Zdaj, da se lažje predstavljamo, kaj ta kultura vse zajema, ne, je treba pač poznati osnove srednjeveške kulture, zato da so bili sloji bolj ločeni, kot je to danes v navadi. Govorimo o tako imenovani trojezičnosti na našem slovenskem kulturnem prostoru, kajti pripadniki različnih slojev so govorili različne jezike. Imeli so med sabo nek stik, ni res, da je bilo to strogo ločeno, samo je bil ta stik seveda omejen. Ne. Govorimo o katerih treh slojih, če začnemo na dnu, kmetje, zgodovinsko gledano podložniki. Tukaj je bil jezik slovenščina, sicer zelo taka še osnovna, v prvotni obliki, pa mogoče bi kar rekli praslovenščina, mogoče še celo praslovanščina ali pa alpska slovanščina, kakorkoli že. Potem je bil sloj plemičev, ki so govorili nemško, ker bili so Nemci, a ne, Slovenci svoje aristokracije nimamo, a ne, pozabite na celjske grofe, ki so mečkano pogoljufana verzija slovenskih grofov. Sploh grofov na Kranjskem ni bilo, se to veste iz Metička Seženi, najvišji sloj bil kvečemu baron, pa tudi takrat se je dal ta izraz samo kar kupiti kot neko prestižno zadevo. A ne, tako da tudi Žiga Zois je to s denarjem plačal, da je bil baron. No, tretji sloj, tak najbolj plemenit, eliten, a ne, in strah vzbujajoč je bil pa seveda sloj klera, klerikalni sloj, cerkveni sloj, ki pa je v srednjem veku funkcioniral, deloval v latinščini. A ne, in to samo jezik pisne kulture, tudi jezik govorjene kulture. Zdaj, kako so se med sabo te pripadniki različnih slojev sporazumevali? Ni bilo nobenih šol, ne, nobene osnovne izobrazbe, tako da pričakovati, da se bo en kmet, ki je govoril po kranjsko, torej po neko prvotno obliko slovenščine, ne, nekako naučil nemščine ali pa še celo latinščine, ne, ni bilo za pričakovati. Danes je stvar drugačna, ne, ker imamo toliko izobrazbe, da je na vas, ne, ki ste mogoče v nekem spodnjem sloju družba, pa si šele utirate pot v neko družbo izven šole, ne, z neko izobrazbo, da se naučite jezikov. Takrat je pa logika obrnjena, saj se pa mogla ali sloj nemško govorečih pripadnikov ali pa sloj latinsko govorečih pripadnikov približati kmetu, ki je podložniku, ne, ki smo rekli, je govoril neko prvotno obliko slovenščine. In imate ohranjen dejansko tudi literarna dela, pesmi nemških plemičev, ki jih enostavno, jih je slovenščina nekoliko zanimala, na nek iz radovednosti, iz tega, da bi se pač radi naučili jezika, ki so vedeli, da je nek slovanski jezik. Mogoče so potovali po svetu, a ne, in ta Friedrich Liechtensteinski, ne, v njem, če ste se spomnite tistega dokumentarca z Igorjem Grdino, on je se naučil slovenščine, zato so mu drugi nemški plemiči rekli, da je žlubo drač, ker je pol govoril tudi to slovenščino, ampak ko je potoval v Rusijo, ki se takrat še ni reklo Rusija, ampak kar moskovitski rajon, ne, mu je ta znanje slovanskih jezikov, te slovenščine, izjemno koristilo. Skratka, več jezikov znaš, več veljaš. Bo se pa rekli, kdaj pa klerikalni sloj govoril slovensko, ja, to je pa pokristjanjevanje. Približali so se vernikom, to je pa s tem, da so znali, se nekako naučili vsaj osnov jezika, da so jim približali vero. No, in rezultat tega, da se duhovnik,
ki govori iz drugega okolja in ne bi prvotno znal latinsko, to je bil njegov delovni jezik in pisni in ustni, približa slovenskemu podložniku. Rezultat tega so bližinski spomeniki. Kot veste, delo dveh neznanih nemških duhovnikov. To vemo ne, iz tega, odkot so nastala. Bili so to v Freisingu, tam na Bavarskem dolgo časa hranjeni. Njihov nastanek pa je vezan na Vrbsko jezero, ne, to je jezero pri Celovcu. Vsi veste verjetno iz drugega letnika, da je dobro imeti znanje teh osnovnih izrazov, ko govorimo o srednjeveški pisni kulturi, ne, da seveda to je še 500 let do iznajdbe papirja, še 500 let do iznajdbe tiska, ne, Gutenberg je to iznašel konec 15. stoletja, mi smo pa tam okrog leta 1000, tako da o čem govorimo? Govorimo o posušeni živalski koži, mesto je priložnost tudi verjetno videti, če se kaj spomnite drugega letnika, strokovni izraz za to je pergament, ne, ne mešati s papirusom, je bolj stvar Egipta pa Afrike in ne mešati še s kakšno papirjem. Ne? To je najbolj napačna zadeva. Torej, pergament, živalska koža, ko je bilo več pergamentov, skupaj so tem rekli kodeks. Seveda, ti srednjeveški pisari so bili mojstri svojih brti, tako da so delali okraske, temu se reče iluminacije, delali so inicialke, ki so povečane črke. Ta del oblikovanja je ne, potem prišel v tiskano fazo, ne, tako da tudi, ko imamo bolj lepše oblikovana besedila vse do 19. 20. stoletja, imamo neko inicialko na podoben način, kot so si zamislili pisarji v srednjem veku. Torej, kodeks, več pergamentov, skupaj predhodnik knjige, inicialka, iluminacija, ligatura, dve črki skupaj, to je ti zanimiv ST v bližinskih spomenikih, pa še kakšen dodaten izraz je. A ne? Skriptori je recimo prostor, a ne, ki je bil v teh samostanih, kjer so knjige nastajale in je bil zraven knjižnice. V knjižnici so bile prvotno ne, knjige kar tako malo nametane, samo bibliotekar je vedel, kje, kam kaj spada. Obešene so jih imeli na verigah, a ne? Očitno so tako lažje prišli do njih, takole so bile odprti, formi, napol odprte, visele na svoji verigi. To vemo potem, ker so imeli na pletnicah, so ohranili še zdaj, kodeksi so imeli ključavnico. Ne? Potem kasneje so jih začeli zlagati, ampak najprej vodoravno, šele kasneje, tako kot smo zdaj navajeni zlagati knjige navpično. Ne? Torej, bolj kot je obseg teh kodeksov naraščal, manj je bilo prostora, so se morali znajdati. Tako da na začetku pa ni bilo nobenega kazala, nobenega naslova, pomešali so skupaj ne, pergamente različnih, v različnih jezikih, v različnih pisavah, v različnih namenih. Kasneje potem stvar je bila bolj sistematizirana. Za boljšo predstavo, upam, da lahko tudi tole odprem, da vidimo, a imamo tele brižinske spomenike, a tole bo, ja, ne, to je bilo v starih časih še na spletu, ampak so potem nekako ukinali, ampak mislim, da tele brižinske spomenike bi mogli videti. Ne? Torej, tole, kar bomo zelo odprli, vidite, tole je platnica kodeksa. Ne? Ta kodeks ima več 100 strani, s tem, da so seveda to lesene platnice lahko bi bile tudi v usnje vezane. Ne? In kot vidite, je to, so rukopisi bližinskih spomeniki v treh delih, prvi niti ni ne vem kako obsežen, niti ni pomemben, drugi je to, kar je zdaj pred vami. Ne? To imate vsi verjetno neko spomin na tole, kako je avtor začel z lepim stolpcem in potem začel nekoliko kracati, nekoliko poševno pisati, vidite, da na drugi strani nima niti več čisto razdelitve med stolpcema. Ne? In vidite, da je mogel vmes označati tole črto, pa motil se je, tako da je na vrhu napisal nekaj, to je bilo drugače prepovedano. Ne? Moral je zelo natančno pisati, kaj je. Tako da tale pisar drugega bližinskega spomenika, pa tudi tretjega, ni bil najbolje izurjen. Čeprav je napisal najstarejše besedilo,
danes, do danes ohranjeno besedilo, je bil mečkano površen. Ne? Torej, zelo nagosto je pisal, pustil je pa tukaj le skoraj celo stran prazno. Pol je pa to še tretji brižinski spomenik. Zdaj, bolje je to vidno, če jaz tole ustavim, pa grem nazaj na deljenje našega brskalnika. Ne? Bolj je to vidno na osnovni spletni strani brižinskih spomenikov. Vidite, da je to še taka zelo stara oblika spletne strani, ampak vse, kar je v knjigah, vse, kar je skenirano, je tudi spletno dostopno. Vi verjetno ne boste imeli možnost, kaj to natančno brati, ne, tukaj je kupenih predgovorov, ampak najbolje vam koristijo prevodi. Ne, tole, če si pogledate, lahko vidite drugi brižinski spomenik, tako kot je na maturitetnem tekstu. Ne. Če bi ded naš ne grešil, bi bilo na veke živeti, starosti ne prejeti in tako naprej. Zavisto neprijaznega je bil izgnan od Save Božje. Torej, tole na desni je sedanji, a ne sodobni prevod tega, kar je napisano v originalu. Veste, da tale pisava, ne, ki jo zdaj gledamo na levi strani, je seveda karolinška minuskula, to je najstarejša slovenska pisava. Tole, kar je, tale E je inicialka, ne, neko tako osnovno je naredil. Tukaj smo rekli, zamenja črnilo, ne, tako da je začel pisati, lahko je bilo vmes nekaj dni ali pa tednov razlika, ne, mi ne vemo, kako je to delo nastajalo, kaj ti, ki so pisali zelo počasi, pisali so zelo sistematično in začel je lepo, potem pa začel mečkano z drugim črnilom, a ne, širše pisati in potem gre samo še na slabše, no. Torej, je pa treba občudovati kvaliteto črnil, da so po tisoč letih, a ne, taj teksti ohranjeni, vidni, tako kot je zdaj, da ni vse skupaj zbledelo, tako kot bi v današnjih časih. Veste, da že po letu dveh kakšno črnilo kar zbledi. Tako. Torej, drugi brižinski spomenik je od vseh treh najpomembnejši, to veste že verjetno sami od sebe, če si zdaj pogledamo tole naše brižinske spomenike, tako, a ne, prvi pa tretji sta oblasa splošne spovedi, zelo podobna sta si, no, čeprav prvi je nekoliko lepše napisan, kot je avtor prvega brižinskega spomenika je znal nekoliko več slovenščine kot avtor, ki je napisal drugi pa tretji spomenik, a ne, to se vidi po pisavi, dejansko po načinu, po roki, rečejo strokovnjaki za srednji vek. Drugi je pridiga, tako da imamo že prvo od teh pridig, ki so za seznam literarnih del navedena. Ne. Prva pridiga je ta v brižinskih spomenikih, potem hitro sledi Trubarjeva pridiga o zidavi cerkva, oziroma pridiga proti zidavi cerkva. Pridigo ima potem seveda še svetokriški v obdobju baroka, približno 100-150 let po Trubarju. Potem pa imamo končno književnost, ne, z razsvetljenstvom, ki je književnost v sodobnem pomenu besede. Ampak do takrat, kot vidite, imate kup enih verskih zadev. Tako, torej, nastali okrog Vrbskega jezera pri Celovcu, hranjeni so bili v Freisingu, a ne, kar je danes se uporablja to ime, svoj čas so hotel Freising posodobiti v Brižino, tot izraz brižinski spomeniki, hranijo jih pa danes v Münchenski bavarski deželni knjižnici, ne, torej tja, kamor pač sodijo, ne, za zaprti za javnost, samo parkrat in trikrat so šli ven iz te svoje prvotne zadeve. Zato, ker vsakič, ko jih razstavijo, ne, je to mečkano bolj težko za original. Razumite, da je to pač unikatno besedilo, se kodeks niti ni velik, je pa na zelo kvalitetnem papirju, zato se je obdržal. Ne. To pomeni, da je tudi slovenščina bila kar pomembna za menihe tistega časa, da enostavno tega niso prepisali, kajti lahko bi ta pergament enostavno izbrisali, izmili in naredili českašno pridigo v latinščini, ampak so se ohranili kljub temu, da je bil pergament v tistem času izjemno dragocen. A ne? Tako. Kateri so še te izrazi, ki spadajo v srednji vek, a ne, palimpsest je ravno to, kar sem zdaj pojasnil.
pergament, na katerega so napisali nekaj drugega česa, ne? Torej izbrisan pergament je palimpsest. Druge izraze pa verjetno bi znali našteti približno. Trojezično smo rekli latinščina, nemščina in pa slovenščina, med sabo so se povezovali, a ne, te pripadniki različnih slojev, s tem, da so nemško govoreči mogli znati slovensko ali pa latinsko govoreči slovensko. Rezultat tega so bližinski spomeniki. Pergament, kode, skriptori, vse smo povedali. Ne. Ta ligatura je, recimo, ki bi jo lahko našli že tale ST tukajle. A ne. To je tak tipičen primer ligature, ki se potem pojavi tudi v tiskani slovenščini v Bohoričici. A ne. Tole še karolinška minuskula, tole je ligatura ST. Tako, zdaj pa na hitro mogoče še druge rokopise, ne, čeprav ravno bistveni niso, samo da gremo naprej, torej trojezično smo pojasnali, bližinski spomeniki, torej dva nemška duhovnika okrog leta 1000, kakšen malo, par deset let prej, kakšen malce kasneje, kraj nastanka, kje so jih našli, kje jih hranijo, smo se povedali, bili so razstavljeni enkrat v Vatikanu in pa enkrat v Ljubljani. Ne? Tako. To je pet listov, torej folijov, pergamentnih listov, v zelo dobro ohranjenem kodeksu. To, da je dobro ohranjena, ne, dokazuje to, da je preživel tisoč let, dejansko že kar nekaj deset let več, dobrih tisoč let, in pa, da je bil last nemškega škofa Abrahama. Torej, to je tudi pomemben podatek. Karolinška minuskula, izraz ima povezavo s Karlom Velikim, zato karolinška, to so pisali po celi srednjeveški Evropi, minuskula pa pomeni samo male črke, razen kakšne inicialke, ni velikih začetnic. Ima skromne inicialke, ne, nima nekih pretiranih okraskov, je pa to dobro zelo dobre kvalitete pergament, tako dobro narejen. Takole, to smo pojasnili. Kaj dobro še vedeti, ta dva duhovnika sem tudi že prej razložil, a ne, da je drugi sicer napisal več, ampak je žal slabše in tudi ni bil prav zelo izurjen, znal je slabše slovenščino in tudi ni bil ravno izurjen v svoji funkciji, kajti oske črke se mu nekako razpotegnejo. Morda sta oba dva prepisvala iz nekih starejših predlog, pa niti nista dobro poznala jezika, zato sta delala toliko napak. Ko so to odkrili tam v 19. stoletju, je bil to en velik halo, s tem, da ker nikjer ni nobenega naslova, nobenega pojasnila, nobene datacije, ne kraja, ne časa nastanka, torej v srednjem veku je bilo vse tako površno, ne, noben ni točno vedel, ko so ljudje to po stoletjih odkrili, kaj je kontekst teh besedil, so dejansko najprej raziskovalci menili, da gre za češko, za češki jezik, za prvo obliko češčine, šele kasneje se je potrdilo, da gre za koroške Slovence, da gre za staro obliko slovenščine, za nekimi koroškimi narečnimi značilnostmi. Ne? Torej, ta jezik bi spadal v neko obliko nareč književnosti. Tako. So najstarejše ohranjeno besedilo v slovenščini, istočasno pa najstarejše v kateremkoli slovanskem jeziku v pisavi, ki je latinične osnove. A ne? Nekaj desetletji starejša sta glagoljaški, kijevski misal, pa rokopis v cirilici, a ne? Supraselski kodeks oziroma supraselski zbornik. Tega, a ne, supraselskega, hranimo po neki čudni igri zgodovine kar v ljubljanskem NUK-u. Torej, našega hranijo Nemci, mi pa hranimo rokopis, ki je pomemben za pravoslavno cerkev. Ukrajinsko, no, čeprav ali polsko, pa je nastal v Ukrajini. Eno čudne zgodbice imajo teli vzhodnoslovanski jezik. Ne, če smo se kdaj to poglobili, ne boste našli poti ven, ker to je en tak velik, velik misterij. Ne, se vidite, kijevski misal, čeprav je glagolica dejansko bolj pisava naših bratov Hrvatov, a ne, je nastal v Kijevu, a ne, pod mentorstvom polske cerkve. Tako. No, tole je zgradba pridige, približno
začetek je dobro poznati. Kot vidite, imamo tudi tukaj opis sodnega dne, to je točno tista apokalipsa, ki se pojavi v Janezovem razodetju v zadnjem delu Nove zaveze, torej v Bibliji. Je kup grešnih del, problem je bilo žrtvovanje bogovom, torej nek ostanek politeizma, kajti misionarji, ki so širili vero, so jih širili med naše praprednike, ki so imeli še svoje slovanske bogove, torej politeistično verovanje v več bogov. Čeprav so potem na papirju sprejeli krščanstvo, so še zmeraj ohranjali navade in to je bilo to žrtvovanje bogovom. Zato je to na prvem mestu med deli. Najhujše je bilo, da si daroval nekemu svarunu ali pa vesni bogini pomlade ali pa kaj podobnega. Še na četrtem mestu je recimo uboj. To je nekako zanimiva hierarhija, ki jo razbrajamo iz grešnih del. Ima svojo logiko tudi to, da so najprej grešna dela, šele potem dobra dela. Torej najprej reče, tega ne delaj, šele čez en stolpec pa to delaj. Zakaj ni obratno, zakaj ne moramo najprej delati pozitivnih zgledov, pa pol negativne, ampak tak je pač pogled na svet, kot ga ponuja srednjeveška pridiga. Je pa to poziv k spovedi. Torej, pridiga, del rituala je to, torej temu, če mora bi rekli maša, torej krščanski verski obred. Pridiga je bil pomemben del tega cerkvenega obreda in na koncu je bil poziv k spovedi. Tako so pač takrat to delali. Kakšno besedišče leto ni treba vedeti, je pa to zanimivo, da imamo kar štiri različne besede za hudiča, neprijazni, satan, kar je seveda tujka, sotonin dobesedno, zlode in pa zopernik. To so same take izpeljanke. Zlode je ta pač, ki dela zlo, zopernik je ta, ki je nekomu zoperen in tak ne bi bil hudič, čeprav se kaže v prijazni podobi, praviloma kakšne lepe ženske podobe. Neprijazni, torej nekdo, ki je sicer prijazen, ampak želi zlo. Ni besede hudič, je pa besedica zlodej pa zopernik. To pomeni, da je besedica hudič verjetno mlajšega izvora. Tudi beseda hudič je tvorjenka, to je pač nekdo, ki dela hudo. Imamo seveda patriarhat, zato je verniki, čeprav so bili v mestu ženske, kajti verniki niso bili ločeni po spolu, kot je to kje drugje, ampak so k maši hodili tako moški kot ženske, nagovarja samo bratje in sinove. Ženske so, niti imenovane niso tako. Sej, danes smo eno stopničko naprej, da smo bratje in sestre, če ste kdaj pozorni, glede izrazoslovja v krščanski liturgiji. Mogoče bo še enih tisoč let, da bomo pa sestre in bratje. Tako. Ostali, če vam brižinske spomniki ne grejo, pač omenite kaj v celovškem rokopisu, ki je pisan v gotici, je tudi povezan s celovcem in je to prvi zapis molitve Oče naš, stiški ima prve verze, naš gospod je od smrti stal, njega pritke martre, nam se veseliti, ona hoče trošti biti kirje lejson, je to torej taka velikonočna pesmica z vzklikom gospod usmili se, kar pomeni v grščini kirje lejson. Škofjeloški ima iz slovenske izraze za mesece, čedatski je spet zanimiv, ker je administrativno uradno besedilo o popisu cerkvenih darov, medtem ko je pa starogorski, če se pa ne motim, pa to dejansko kopija celovškega. Čeprav je ta dva, zadnja dva sta nastala na območju sedanje severne Italije, je ta starogorski s čisto gorenskimi prvinami, tako da je mačkan zanimiv. No, ampak celovškega pa stiškega se vam splača zapomniti. Tako, tukaj le imate en tak kratek pogled, pa gremo naprej snovjo, na celovški rokopis, ima barne inicijalke, tako da bi se lahko pohecali, da smo nekaj stoletij po brižinskih spomenikih uvedli barni tisk,
vidite, da je v zelo slabem stanju, ker so pač ta pergament iztrgali iz kodeksa in ga postili dobesedno na okenski polici, da je splesnil, zbledel, komaj še kaj vidno. Čist porumenel je, čist temen je, dejansko izmeri ga treba osvetliti, da se kaj vidi. So pa to Oče naš, češčena Marija, torej zdrava Marija, pa pa še izpoved vere. Jaz verujem v Boga, edinega, vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje. Ne? Torej, Oče naš, najpomembnejša molitev, to je ta, ki jo tudi Jezus narekuje, ne, v enem od evangelijev, češčena Marija, ne, na drugem mestu seveda v krščanstvu, vsaj v katoliška veri, mora biti Marija, zdrava Marija, milosti polna in pa izpoved vere. Pol pa naslednji je tale Stiški, ki je v taki posebni pisavi, Bastarda se je reče, češka pisava, nekaj ti napisal je češki menih, tudi to je vse nekako 14. pa prvo polovica 15. stoletja, nekar neki stoletji za bližinskimi spomeniki, potem pa sledi, če se ne motim, še tale, ki pa je čedatski oziroma čenjejski rokopis, ne da bi bil kaj zelo pomemben, ne, pa ta še mlajši, že takrat, ki je bil že tisk, so oni še pisali na pergament. No tako, pa da ne bomo predolgi, ker nadaljujemo, mi smo zdaj torej pogledali tale del sredeveške pisne kulture, a ne, rokopisov, zdaj nam je ostala lepa vida, nekaj, kar je čisto kratko, čakajte, tukaj je, a ne, ja. Torej, balade, a ne, romance, ljudski epi, vse to je v ljudskem slovstvu, ki ni bilo zapisano, a ne, kajti temelj ljudskega slovstva je to, da nastaje med ljudmi, da se širi po ustnem prenosniku in pa potem, ker so otroci poslušali starejše, ker niso imeli drugih načinov zabave, se širi tudi, kot vsi poznate, iz roda v rod. Zdaj, zapisano je bilo to šele 18. še raje začetek, sredina 19. stoletja, kajti v obdobju romantike veste, da se prebudi zanimanje za to, da so začeli zbirati ljudsko izročilo, običaje, noše, bajke, povesti, mitološke zadeve in pa tudi seveda pesmi. Ne? Tako da lepa vida je rekorderka v številu variant, kajti pomembne so variante pri ljudski pesmi, različice, vsaka ima nekaj drobnih sprememb, mogoče ima kakšno kitico več, kakšno kitico manj, in teh variant je okrog 20. Zdaj, če bi pa še bili pozorni na drobne razlike v zapisovanju, je pa teh različic še več. Ker je toliko variant, se delijo v tri kategorije, glede na konec, to verjetno ste si zapomnili, ene so elegične oziroma bolje kar uporabiti slovenski izraz žalostne, torej žalostni konec, te so najpogostejše, obe dve, ki smo jih obravnavali, spadata v to kategorijo, žalostni koncem, torej lepa vida, ne more iti domov, zve, da je doma vse narobe, da je sin je umrl, da oče pa mož se vozita po morju, kar očitno od enega pristanišča do drugega in jo iščeta, in ona pa nič ne more narediti, niti nikomor ne pove za svojo žalost. V srečnih se na tak fantazijski način, ne, v baladi so možne tudi nadnaravne sile, s pomočjo sončnih žarkov vrne domov, v tragičnih pa, kot ime pove, naredi samomor, torej se končajo tragično z njeno smrtjo, samomorom, skoči iz tistega balkona, ki je omenjen v elegičnih, v žalostnih variantah, v morje. Tako. Torej, motiv lepe vide ima nekaj zgodovinskih elementov, eden pomemben so Aleksandrinke, to so bile čisto zgodovini, ki je dokumentirana in jasno popisana, ženske, ki so več stoletij hodile iz Trsta v čez morje služiti kot služkinje, varuhinje, dojilje in tako naprej. Ker ima ime Aleksandrinke, a ne, lahko sklepate, da je bila njihov glavni cilj Aleksandrija, to je mesto na severu Egipta, dejansko drugo največje mesto
v Egiptu. Bile so zelo cenjene. Ne? In marsikje v Egiptu, na teh starih pokopališčih, imate cele vrste grobov, kjer so slovenska imena gor. To je znak, koliko je bilo to gibanje aleksandrink razširjeno. Ene so ostale tam, ene so še potem zanune. Ne? Torej, so celi samostani teh aleksandrink, ki so sprejele za obljube in so šle za redovnice. Kdaj pa se je kakšna vrnila domov, kdaj se je kakšna tam v Egiptu na novo poročila, ne, kup različnih zgodbic je. So pa prvotno to bile res primorke, sploh te iz Krasa, ki so hodile tja. Zdaj, ena razlaga sociološka je, zakaj neki so še ženske delati v tujino, ne pa moški, ampak je niti ne bom načel, ker niti ni bistvena. No, ampak nekje res na tem kraškem, mečkono bolj surovem podnebju, bolj težavnem za pridelovanje, je mogel biti moški doma, da je skrbel za živino pa za zemljo. Ne? Ampak to bi veljalo tudi za druge slovenske pokrajine. Pol kasneje so šle aleksandrinke, tudi so šle tak način mlada dekleta služi tudi iz Gorenjske, Koroške, iz Marsike, iz Dalmacije recimo in ni bilo in v teh zgodbic ogromno. Ne. Marjan Tomšič je v romanu Golo morje, mi ga sicer nismo brali, je veliko tega opisal, ne, teh zgodbic. No, drug tak pomemben motiv pa je pa so teli črni zamorci, ne, to so seveda Mauri, pa Saraceni, ljudstva iz Severne Afrike, ki so pustošila po Sredozemlju in ugrabljala mlada dekleta. Ne. Ta črn zamor se pojavi v vseh variantah lepe vide in seveda osnova je, da so mogli te temnopolte morske razbojnike viteze nekako videvati ob obali. Ne, in odtud ta ideja, da je on ustavi lepo vido in ji reče, pojdi z mano na španski dvor. Iz nekega razloga se oba dva očitno uspeta sporazumevata, ne, čeprav je vprašanje, koliko sta se, kakšen jezik je bil zares, in pa kar ji reče, da je kraljica poslala ponjo. Ne, če pogledamo tale tekst, ne, vidite, da imate vse povezave, je tukaj le ta najbolj znana varianta. Ne. Eno varianto je opisal tudi Prešeren. Vidite, da so to prepisnitve, ki jih je Prešeren dal kar v svojo zbirko poezije. Tako, ne. Tudi to je tako imena dolenska, ne, ribniška različica, obstaja tudi hanska, pa gorenska, pa še marsikatere druge. Tako. Ne? No, ta konec se lahko sami prepričate, da je žalosten, kajti vida ne pove nikomor, zakaj joka, ne? Nekako izve prek sonca in lune, da je izgubila sinčka in pa da mož jo išče, potem kasneje išče še celo njen oče, a ne? To je tudi nek tak preskok, ker cela njena familija zdaj išče, kje ta lepa vida je. Ona nikomor ne pove, ne more domov, vida vsak dan je pri oknu stala, se po sinku, oču, mož jokala. Torej, vse te tri osebe so omenjene. In kup ljudskih elementov lahko tukaj prepoznate, ta, ne, zlata kupca, to je kupca zlata, to je seveda inverzija in pa okrasni pridevek. Ne? Kupa je zlata posoda, je pokal, ne? Neka lepa čaša, zato je bilo to iz zlata. Na dvoru so pač vse jedli, pribor je bil srebrnina, krožniki so bili iz zlata, ne? Zato so bili vsi večji del časa bolni, kajti srebro je bilo strupeno. Ne? Nikoli ne smete imeti srebrnine dobesedno iz srebra. Ne? Potem seveda črn zamorc, najbolj šolski primer okrasnega pridevka, kajti zamorc je oznaka za temnopolto osebo in ni treba reči črn. Sivo morje pa zanimivo, ne, to smo pa tudi rekli, dejansko se nikjer ne pojavi modro morje ali pa sinje modro morje. Imamo sivo morje, ne, kajti morje je take barve, kot je nebo nad njim in severni Jadran je bil bolj kot ne večji del časa oblačen, zato je tudi morje bilo take temnejše sive barve. Tako da lepa vida je tak hvaležen tekst za razložiti. Če pogledamo še tole bolj dodatno snov, a ne, v dodatnih gradivih, tukaj le po Bibliji, pridemo do brižinskih spomenikov,
pa razlage tega feudalizma, to, kar smo prej vse povedali, in hitro pride po bližinskih spomenikih tudi lepa vida. Tako, tukaj vidite 19 različnih, smo dosti reči približno 20, Ihanska je omenjena, še kroparsko imate, vidite, ogromno različnih stvari. Teh izrazov sicer podrobno ni treba vedeti dosti, da veste, da imamo tri različne konce. Je pa to ženska ljudska balada, ženska zato, ker je glavni lik ženska, če bi bil moški, kot da vem, Rošlin in Varjanko, bi bila to moška balada. Ženske prevladujejo v slovenskem ljudskem slovstvu. Imamo tudi siroto Jerico, imamo desetnico, ki je enako zanimiva kot dejansko lepa vida. Tako, zdaj pa kar nadaljujmo. Naslednja zadeva je Romeo in Julija. Gremo že kar hitro naprej. Torej, pogledali smo si brižinske spomenike, pa lepo vido in zdaj smo že pri renesansi. Tako, torej, to je istočasno, kot je pri nas protestantizem, v zahodni Evropi je istočasno renesansa, gre za ideale človeka kot celote, ljubezni, telesnosti in tako naprej. Romeo in Julija sta mlad zaljubljen par. Je to tragedija, ampak vseeno noter prepoznamo to renesančno idejo, da so ljudje pozitivni in če so dobri po srcu, so lepi tudi telesno. Tako, človekovo telo je lepo, torej prelom s srednjim vekom je. Poglejte si kakšno srednjeveško, renesančno slikarijo, preko se boste naleteli na neko lepo telesno obliko, rojstvo Venere, Michelangelo, David, Sixtinska kapela, si se mi poslikavali od Michelangela in tako naprej, posod so gola moška pa ženska telesa. Nič ni problem, da je to tudi v sakralnem okolju tako narejeno, kajti v renesansi sta bila telo in duh eno. V srednjem veku imamo ta dualizem, da je telo grešno in da bo šlo v pekel, tukaj pa treba skrbeti za dušo, da se bo dobro znašla v onostranstvo. Vsi poznate verjetno kakšno osebo iz Romeo in Julije, ta pater Lorenzo je tak, zdi se simpatičen, čeprav neke interpretacije ga kažejo, da je tak spletkar, vse, kar on dela, ima nek namen. On jih hoče spraviti skupaj zato, da bi se družini bolje razumeli. On hoče uprizoriti smrt zato, da bi Kapoleto maščeval in tako naprej. Do Julija je, veste, da je pomočnica od Julije, nekje na sredi te tragedije ji odpove podporo, tako da je Julija res sama. Romeo, kot veste, ima prej že punco, to je neka Rozalina, zelo misteriozni lik, ki se nikoli ne pojavi, ampak on je že zaljubljen, ampak njegov status je zapleteno, kot bi bilo danes v Facebook žargonu imenovano. Zato, ko gre na ples od Julije, da bi se srečal s isto Rozalino, je to ljubezen na prvi pogled in ona dva se takoj zagledata in so si takoj všeč, še preden se uspeta predstaviti, da je on Montek, ona pa Kapoletova. Sta že zaljubljena. Potem se seveda, da zadostita tem družbenim normam, da se na hitro poročita, tako da poroči pater Lorenzo, do Julija je zraven, pa ti stranski lik, mislim, da je Baltazar, je Romeova priča, ampak potem gre hitro stvar v žalostne vode, zato ker na enem od mnogih spopadov je Merkutijo, ki je Romeo najboljši prijatelj ubit, ubije ga Tybalt, ki je Julijin bratranec. Torej Tybalt ubije Merkutija, Romeo se ne more zadržati in maščuje prijateljevo smrt. Takrat je jasno, da pač te dve družini ne boste imeli ravno lepih prijateljskih sorodstvenih odnosov, ker seveda je Romeo, ki je sam plemič, ubil Tybalta, ki je bil tudi kar pomemben pri Kapoletovih doma. Obsojen je na to, da je izgnan in takrat pride iz Verone stvar v drugo mesto in to je Mantova, ki je kar dost stran, tako da jaz imam pojma, zakaj Shakespeare postavil del dogajanja v Mantovo, ker to je bil za tiste čase kar precej velika razdalja. Takrat pol Romeo v zgodbi malo izgubi vlogo. On je pač tam se skriva,
čaka kakšno pismo, ne, veste, da pismo od Pata Lorenca ga ne doseže. In Baltazar pa mu poroča o napačnih informacijah, ne, zato, ker, ker Pater Lorenzo reče, da ne Julija spije nek napoj, ki uspavalo, ki jo bo naredilo za dva dni mrtvo, ne, tako da, da se bo zgledalo, da se je ona ubila, ker da ji ne bo treba se poročiti s Parisom, ne, ki je nje nekako namenjen. Ona je v težkem položaju, zato ker ona je seveda že cerkveno poročena z Romom, ampak razen do Julije pa Patra, ki jo je poročil, pa tega Baltazarja, nihče tega ne ve. Ne? Zato ona ima čist logistični problem, ker se ne moreš ponovno cerkveno poročiti, dokler je tvoj partner še živ. Tudi ločitve, kot veste, pri cerkveni poroki ni, vsaj ni zelo, zelo enostavno je dosežta. Ne? No in zato ona sprejme to, da bo pa zaigrala, da se je ubila, da bodo imeli pogreb, potem se bo pa nekako v tej grobnici zbudila in bosta oba dva z Romom pobegnila na lepše. Ta načrt že sam po sebi je jasno, da nima ravno možnosti, da bi se uresničil. Ne? Pa ko mi to gledamo, nekako navijamo, a si ima bo uspelo narediti. Ne? In pa zdaj ta Lorenzo, ko ve, da ena stvar ni uspela, proba drugo, v originalnem, ne, delu se on pojavi tudi tam v grobnici, pa še malo Romeo prepričuje, no skratka, on ima skozi neke vloge nekega posrednika, ne da bi bil pri tem kaj zelo uspešen. Gre za to, da pater Lorenzo pošlje svojega sodelavca, tudi frančiškana, mislim, da mu ime pater Janez, s pismom k Romeu, torej to, da je Julija ni zares umrla in da jo bo on nekje povezal skupaj, torej da ne Romeo čaka in da ne verjame temu, da je Julija mrtva. Ampak zaradi karantene, ne, vidite, imamo malo podobno skozi danes kakšno pandemijo opravka, zaradi karantene, ta kurir ne more priti v Mantovo in zato Romeo tega pisma ne dobi. Dobi pa sporočilo od Baltazarja, ki je videl pogreb od Julije. Ne? Ampak on, ta Baltazar seveda ne ve, da gre za lažno smrt. Tako da Rome dobi napačne informacije, zdrvi nazaj v Verono, ne? Kamor ne sme iti, tako da pride do spopada, nekaj mrtvih je, no, pol je le on na koncu sam v tej grobnici in Rome bi se, in Julija bi se ravno zbudila iz tega dolgega spanja, ko Romeo ob njenem, ko leži zraven, ne, na njenem mrliškem odru, spije strup. Ne, tako da spregovorite še kakšno besedico, Romeo zanje besedice so poljub sladko slovo, Julija vidi, da je šlo vse narobe in da je Romeo mrtev, zato ona vzame njegovo bodalo oziroma meč in se zabode. Predtem je Rome šel bil tega Parisa, ki je bil tudi tam, ne, s katerim bi se mogla Julija poročiti, tako da je smrtnih žrtev res veliko. Film je te stranske like nekoliko oklestil, tako da je zgodba bolj poenostavljena, bolj usredotočena, smo ta zadnji prizor samo na Rome in Julijo. V resnici je tam kar prihajajo pa grejo, ne, pa je tam Paris, pa je tam pater Lorenzo, ki ni čisto jasno, kaj tam spok dela, ne, in nekako je stvar malo drugačno izpade. Potem naslednji dan seveda pride vsa resnica na dan in oba očeta, torej Capuleti in Montexi, nekako skleneta, da se bosta pozabili, da bosta pozabila spore med družinama, ne, skleneta prijateljstvo, postavite, da sta kip teh dveh ljubimcev, ne, in odsev tega je, da imate še danes v Veroni kip Julije, ne, ob katerem se lahko postavite, ne, ampak to je bolj hec, kajti to je fiktivna zgodba, ne, tist Julijin balkon ni nič realnega na njem, ampak za turista je pa kar privlačna zadeva, sploh če Julijo primete za njeno desno dojko, ki je vsa zgloncana od tega.
Vsaj mislim, da je desna, no, ker že dolgo časa nisem bil tam. Tako, zgradba je sintetična, ne, in vi, ko poznate razliko med analitično pa sintetično, lahko takoj razložite, da pri analitični imamo trojno enotnost, kraj, čas, dejanje, vse na enem mestu, malo oseb, vidimo samo razplet, medtem ko pa sintetična ima pa celotno dogajanje, zato ima več oseb, ima veliko stranskih likov in je mečkano težje za spremljati. Ne? Romeo in Julija se na začetku ne poznata, tako da imamo celoten njun razvoj, njun odnos prikazan na odru. Ne? In obsega to vsaj enih 5 dni. Hamlet obsega, mislim, da kar nekaj mesecev, ker med tem potuje do Anglije, pa nazaj, pa do Francije, pa nazaj in tako naprej. Torej ni treh enotnosti. Je pa to čista tragedija, ne? Taka kot mora biti. Mrtvi so pri Shakespeareu ponavadi zmeraj več mrtvih, tako isto pri Otelu, ker veste, da Otelo ubije Desdemono, potem sodi še sebi, pri Hamletu je pa mrtev celoten danski dvor, samo Horaci priživi, da pove Fortinbrasu, kaj se je zgodilo. Ne, tam je pa res mrtvih ogromno. Ne. Zdaj se si obudili spomin na kakšno drugo Hamletovo tragedijo, ki jih ni malo, ne, imamo Macbeth, fantastična tragedija, zelo kratka sicer, ne, s čarovnicami, pa s carskim rezom, pa Lady Macbeth, ki je tak manipulativni ženski lik. Otelo sem ravno kar povedal, ne, temnopolti vojak v službi beneškega kralja in je žrtov spletke in prevare, potem je kraljir, kralj, ki se mu zmeša, ne? Pa Hamlet, verjetno najpomembnejše evropsko dramsko delo. Romeo in Julija, ne, je dobro, da imate vi, zato ker je to nekoliko bolj obvladljivo delo kot Hamlet. Ne? Pri Hamletu bi se lahko pogovarjali ure in ure, pa še ne bi prišli dlje od znanega monologa biti ali ne biti, to je to vprašanje. To je pač vprašanje o tem, ali je bolje živeti, ali je bolj biti mrtev, kaj Hamlet spozna, da če bi vedel, kaj nas čaka na drugi strani, bi vsi verjetno končali to britko mizerno življenje, tako pa smo v dvomu in raje živimo tukaj v tej gotovosti. Ne vemo, kaj je on stran, ne? Kaj bomo sanjali, kam bomo šli, kaj če nas čaka pekel. Ne? In to je najbolj znana misel tega monologa. Ta misel dela nas vse plašljivce. Prestrašeni smo, zato ustrajamo pri življenju, kakor nam je pač namenjeno. No, ampak dosto Hamletu, rekli smo, gledališče, ki ga imate tukaj skicirano, je elizabetinsko, lahko mu rečete tudi Shakespeareov oder ali pa renesančno gledališče, najbolj ustrezan literarno-zgodovinski izraz je elizabetinsko, ker imenuje se po kraljici Elizabeti I., ki je financirala te gledališke skupine in Shakespeare naj bi po uradni zgodovini pripadal en izmed njih, ne? V drugi varianti je bil on družinski človek v Stratfordu, ki je 5 kilometri stran od Londona in ni imel pravka z gledališčem v taki meri. Tako da, kaj je zaresna Shakespeareva zgodba, je seveda stvar še danes zgodovine, velja pa, da naj bi napisal 37 iger, pretežno so to komedije, enih 7-8 pa teh tragedij, ki jih je sicer manj, ampak so pomembnejši. Pa še blizu 154 sonetov je napisal, ampak ta poezija Shakespeareva, ne, nekako zunaj Velike Britanije, ni ravno najbolj pomembna zadeva, ker te elementi njegovih igr so fenomenalni. Ne, ker on je imel motive od tog blizu in daleč iz nekih zgodovinskih kronik, italijanskih anekdot, da ni jasno, odkot vse to njemu. Ne? Jemal jo čisto od tu in daleč. Hamlet se povezuje s skandinavsko zgodovino, ogromno lokacije po Italiji, tako da je izjemno dobro poznal Italijo, imate beneškega trgovca, ne? Imate Verono, imate Mantovo, tudi Otelo se dogaja v Benetkah, ne? In tako naprej. Tako, ne, torej vidite, tle je bil oder skupen, niso se ukvarjali s scenografijo, to je podobnost z antičnim gledališčem, druge stvari so pa drugačne, ne, tole je krog,
Oder je bil deloma pokrit, to si morate predstavljati pač s tipičnim angleškim vremenom, ki je seveda skozi kot ne kapljalo verjetno. Igrali so po dnevi, s tem, da kakšno igro, kot je Hamlet, so verjetno pa mogli tudi v mraku igrati, da so imeli nekaj elementov teh grozljivih svetlobnih efektov. Nekati pri Hamletu se prikazuje duh, to je bo moglo biti nekoliko v temi. Druga so pa imeli tudi kakšne piščavke, kakšen veter, neurje, zvoke gozda so mogli nekako ponazoriti. Ne? Tudi kakšno miniaturno pirotehniko so že imeli, da so ponazorili kakšno grmenje. Balkon je bil stalno na odru in to ta ideja, da prizor med z Julijinim monologom, to je to, o Romeo, zakaj si Romeo, imenu se svojemu odpovej, ali pa prisezi in jaz ne bom več ko poletova, so zmeri upozorili to, da je Julija tukaj, Romeo pa nekje tukaj le spode prisluškuje. Skratka, Julija misli, da je sama in reče, to čemu roža pravimo, dišalo enako bi z imenom drugim, potem se pa izkaže, da seveda Romeo je tik zraven nje, ona pa ravno o njem razmišlja na glas. Ženske vloge so pa igrali mladi igralci, medtem ko pa v stari Grči je bil Antigona tudi kakšen bradat Grk, so imeli maske, pri Šekspirju mask ni bilo, samo malo so se preoblekli, speli lase, dal kakšno lasuljo in da je bila efekt večji. Kdaj so uporabljali celo čisto mlade fante, dečke, ki še niso mutirali, tako da je bila iluzija popolnejša, tako da dejansko Julija je moral biti mlad fant. Vsaj v Šekspirjevem odru. Evo, pa smo spravili skupaj renesanso, mislim, da imamo dovolj časa še za protestantizem. To je seveda na slovenskem Trubar. Trubar ima potem še tri svoje učence, to so Bohorič, Dalmatin in pa Krelj. Ravno dovolj, da je spravil slovenski knjižni jezik, podarki na knjižnem jeziku, slovenščina je bila že prej, samo bolj v naključni obliki, sem pa tja zapisana, pa v ljudskem slovesu, Trubar je spravil knjižni jezik v pogon. Začel ga je, ni bil popoln, ampak so njegovi nasledniki stvar izpopolnili. Čeprav je protestantizem trajal samo približno 50 let, kot veste, v 17. stoletju imamo protireformacijo, so pripravili ogromno knjig. Sam Trubar ima blizu 20 knjižnih del, kakšno začetno še v nemščini, ampak je 20 v slovenščini. Spremenil je pisavo, kajti začel je nekoliko nerodno z gotico, to je ta nemška pisava, potem je nadomestil za Bohoričico, ki je še ni imenova Bohoričica, ampak latinska pisava. Potem je seveda Adam Bohorič v svojih zimskih uricah, ki so prva slovenska slovnica, to pisavo bolj standardiziral, skratka dal je pravila, kaj naj katera črka zaznamuje. Tako da se je ta Bohoričeva standardna Bohoričica pol ohranila vse do Prešernovih časov, ravno do konca, tam nekje do leta 1840, ko imamo črkarsko pravdo, takrat imamo nekaj pisav istočasno v slovenskem kulturnem prostoru, potem se nekako odločimo za gajico. Ampak tak razvoj kaže, da nobena stvar ni večna, da bomo mogoče tudi kdaj sedanjo pisavo, najbrž veste, da se imenuje po Ljudoviku Gaju, ki je hrvaški jezikoslovec, nadomestil s čim drugim. Mislim, da čez, ne vem, tako kot v začetek, mogoče bomo čez 100 let uporabljali samo še emojije, a vi sploh še imate navadne črke na tipkovnici, jaz mislim, da se samo še z smeškoti dopisujete, tako da gremo nazaj na neke fazo jamskih poslikav, kajti začetki sporazumevanja so bile slike, slikovna pisava, pol kakšna zlogovna, hieroglifi, klinopis, kot verjetno veste, do besed in črk, danes se mogoče bo stvar prevesla nazaj. No, ampak zaenkrat smo še pri pisavi, torej kako si sledijo pisave, to lahko uporabite ali pri brižinskih spomenikih, ali pa do Trubarja, do
ne vem, svetokriškega, če hočete, najprej karolinška minuskula, ne, potem zelo hitro gotica, že v celovškem rokopisu. Gotico potem uporabi na začetku Trubar v prvih dveh knjigah, 1550, katekizem in abecednik, potem pa Bohoričica dolgih 400 let, ali pa približno 400 let, ne, nekje od 1555, ja, do 1840. A to ni 400 let, to je 300 let, se upravičujem. Potem pa ne, Črkarska pravda, Gajica, Metelčica, še kakšna druga pisava in pa potem Prevaga Gajica. Ne, torej, ponavljam še enkrat, karolinška minuskula, gotica, potem Bohoričica in pa zdaj po Črkarski pravdi, ne, Zmaga Gajica. Prvi dve knjigi nista najpomembnejši, za protestante je najpomembnejša crkovna ordnunga, ne, abecednik in katekizem sta prvi, ampak to sta drobni knjižici, abecednik, da so se ljudje naučili nekoliko brati, pisanje ni bilo pomembno, katekizem pa priporoča, priročnik, ne, za učenje, za spoznavanje vere. Njegova dogma, ne, njegovo pravilo je bilo, da vsak naj sam spoznava jezik, ne, v svojem jeziku, zato je v ljudi naučil branja, pisanje ni bilo pomembno, in hotel, da se ultimativni cilj je bil, da bi brali Biblijo. Ali pa vsaj kakšen evangelij, no, celotna Biblija je kar mečkano ambiciozna zadeva. Kajti in Luther in Trubar, ne, kot Lutherov učenec, ne, Lutherov sledilec, sta verjela, da so ljudje pametni, brihni, sposobni, tudi če niso izobraženi, nič za to, jih bomo pa mi izobrazili. Ne, tako da ta izraz, ki se v pridigi o zidavi cerkva pojavi, zastopni človek, pomeni točno to. To je človek, ki bo stvari zastopil, če mu jih bomo pravilno predstavili, pa zastopni človek, če ga bomo naučili brati in pa razumeti, kaj je bistvo vere. A ne? Zato recimo v protestantski religiji, a ne, veste, da se Lutrova reforma ni obnesla, zato se seveda pojavi nova veja krščanstva, to je tretja veja krščanstva, prva pravoslavna, druga katoliška, tretja protestantska. Se še ne pojavi, ne, branje izberila v cerkvi. To je katoliški princip, da se bolj družiš, da greš več v cerkev, bolj občestvo pomembno, pa neka skupna razlaga Biblije. Ne. Ideja protestantizma, ne, tem smo veliko se pogovarjali v drugem letniku, pa je to, da seveda v maši lahko greš ali pa tudi ne. Bereš doma Biblijo in si sam v stiku z Bogom, osebno. Ne rabiš ne duhovnika, ne nekega organiziranega zborovanja. Tako. A ne, zato so napeli vse moči v prevajanje, postopno prevajanje Biblije. Trubarju je sicer uspel celoten prevod nove zaveze, staro zavezo se ni dosti ukvarjal, je prevedel samo kakšen psalem, ampak ta njegov dosežek zgledi ob tem, da je seveda kakšno leto dve potem, 1584, Jurij Dalmatin prevedel celotno Biblijo od začetka, torej staro in novo zavezo in tudi v svojem mečko novejšem prevodu. Ne, in tole se splača kdaj kakšno vrstico prebrati, kajti z malo truda lahko to berete v originalu, ne, samo znanje Bohoričice morate utemeljiti. Istega leta, ne, izide tudi prva slovenska slovnica, smo rekli zimske urice proste, ne, to je ta ideja, da se po zimi, ko je sneg, ko ni nič dela na polju, ukvarjamo s takimi zadevami, kot je slovnica slovenskega jezika. Torej, to ni bilo samo versko gibanje, ne, vsaj na slovenskem gre istočasno za kulturno, prvi princip izobraževanja, abecednik, slovnica in tako naprej, pa po svoje tudi nacionalno gibanje, ne, zato ker ko Trubar opredeli knjižni jezik, opredeli seveda slovenščino, kot jo priznajo vsaj v osrednji Sloveniji, ne, čeprav ta njegov izraz ljubi Slovenci, ki je v predgovoru katekizmu ne omenja, ni mišljeno Slovenci kot, kot še narod, bolj je to pomišljeno Slovani v nekem
svojem kontekstu, on se je podpisoval kot Kranjec. Ta izraz smo srečali vse pol še kasneje do razsvetljenstva, pa tudi do Prešerna. Gre za eno identiteto. Torej, nismo Italijani, nismo Germani, nismo kaj tretjega, smo ena skupnost, ki govori slovensko. Njegov jezik je kombinacija dolenščine in gorenščine, po eni teoriji, po drugi mogoče dolenščine z nekim ljubljanskim govorom. Itak je večino časa preživel v Nemčiji, ampak je imel tle dobre zveze. Sploh se bi sam Krelj je bil njegov naslednik, nista se pa v vseh verskih, ideoloških stvarih mogoče najbolje razumela. Krelj je tudi zelo hitro umrl, tako da je izdal samo otročjo Biblijo, pa imel je svojo reformo slovenščine. On je imel idejo, da bi se mogli povezati z brati z juga, torej Hrvati, v neko skupni ilirski jezik. Tu gre za to povezovanje, ki je bilo sem pa tja v slovenski kulturi jasno, da boljši smo združeni, kot posebej. Ampak nikoli ni to zares uspelo. Se tudi za časa Prešerna so bile te ilirske in panslavistične težnje. Samo spomnite se verza, otrok, kar ima slava, vsi nas je v roke sežejo. Dejansko so ljudje mislili, da če se malo potrudimo, bo Slovenec razumel Makedonca, bo Srb enako razumel mogoče Poljaka, pa vsi skupaj bomo razumeli Ruse. Čeprav so seveda te jeziki, čeprav so iz iste skupine, družine jezikov, slovanski jeziki, kljub vsemu predvsej narazen. Zdaj, če bi jih pomešali skupaj, ne bi noben razumel nič. No, tako. Ampak, kot rečeno, Krelj je bil eden prvih s to reformo. Rekli smo, tretja veja krščanstva je protestantizem. Torej, bodite pozorni, ko uporabljate izraz krščanstvo, vera v Jezusa, vera v simboli križ, medtem ko pa katoliška papež, devica Marija je pomembna, pomembno je branje v cerkvi, pomembno je duhovniki, da spoved, pravoslavna vera spet drugačna, bolj po državah ločena, nimate nobenega papeža, duhovniki so lahko poročeni, tako da nimate duhovnika, ki bi bil v celibatu, vsaj obvezani. Medtem pa protestantizem, mogoče najnovejša, na nek način se kaže kot malo bolj napredna, kajti tukaj so lahko duhovniki, tako kot pri pravoslavcih, poročeni, pa tudi ženske lahko upravljajo poklic duhovnika. To je pa kar precej redko in prvič deluje nenavadno. Če boste kaj hodili po protestantskem delu Nemčije pa Švice, ne biti presenečeni, da pač obred vodi ženska, zakaj pa ne. Tako. In pa pomembno je, smo rekli, branje Biblije v lastnem jeziku, pa devica Marija ni pomembna, pa romanje niso pomembna, pa teli okraski, neke svetinice, svetnikov nimajo v protestantizmu, kar precej dolg čas mora biti. Zdaj seveda, tudi to ima povezavo, čeprav je Luther govoril, da mora biti cerkev revna, in isto Trubar, ki ima pridigo proti zidavi cerkva, hoče cerkev ne bo revna. Dejansko je absurdno, da je v krajih, kjer je doma protestantizem, to so dežele z najvišjim standardom, torej tam je doma bogatija, ampak razumite razliko pri katolikih, ki so vsi v celibatu, kar duhovnik naredi, ostane cerkvi kot enoti ali pa zberejo od ljudi, ki nimajo potomcev, da dajo cerkvi. Medtem pa v protestantizmu ta denar ostane v familiji, tako da je bolj je bogatija, ampak je bolj privatizirana, liberalna. Da ne rečem neoliberalna. Medtem pa v katoliški cerkvi je cerkev ta, ki ima moč, pri protestantih pa bolj posamezniki. Tako, ta protestantska pridiga je dost lahka za razumeti, ker Trubar ima namerno tak preprost slog, da bi ga ljudje razumeli, stvari pove na več načinov, tudi ta zanimiva dvojna formula, ki tukaj sicer manjka. Mislil je, da ga ljudje ne bodo razumeli, če pove z enim izrazom in zato je porabil dva
identična sinonimna izraza. Dejansko je dvojna formula vaja v tem, čemur bi rekli sopomenke. Cerkev naj se stori in se zida. Ne? Ena baba je pravila in govorila in tako naprej. Cerkev naj bo iz desa, naj bo iz lesa in desk. Torej, uporablja sopomenke in tako širi besedni zaklad. Ima seveda zelo veliko germanizmov in te germanizmi so potem ostali še kasneje stoletja zatem v slovenskem jeziku, ampak vsaj v knjižnem jeziku smo jih mogoče nekoliko domestili, tako da nimamo več besede štuk za knjigo, ne, on to uporablja kot en kos, en komat, ena knjiga, uporablja besedo farmošter, še danes imamo pogovorno popačen kot fajmošter, ne, to iz iste zadeve, imamo pa besede, ne, fara, drukati, zatiskati in tako naprej. Torej, ta besedilo, ki je čisto kratko, ta odlomek govori o tem, kako je on nasprotoval, ko je bil še katoliški duhovnik, da bi se cerkve sezidale, domačini so ga hoteli pretep, zato je mogel pobegniti, ampak potem pošle tega svojega kaplana, ne, mladega duhovnika, da malo razišče in ta gospa pravi, da se prikazujeta k njej po noči dva lepa črna moža. In duhovnik ji reče, ja, ne smeš je črna, ne, zato ker če sta to duhova svetnikov, so svetniki beli, zlodeji so pa črni. Ne, črna barva ne bila povezana z nečim negativnim vražjem, približno tako kot rdeča. Tako. No, in ona tako reče, ja, sej, res hočem reči, da sta bela in to je to. Moramo sami razbrati, da ženska laže, da se duhovi, a ne, nekih svetnikov ne prikazujejo po noči in da te kapelice in pa cerkve, ki zrastejo na krajih, kjer so bila ta prikazovanja, ne, tega je kar veliko v katoliškem svetu, da to temelji na praznoverju in da je v zadju tudi nek velik biznis, a ne, zato ker tam, ker se cerkev zgradi, je to bogatenje, rekel sem pa, da je to bogatenje niti ne posameznikov, ampak klera, torej cerkve. A ne? Torej je proti praznoverju, svetnikov, smo rekli, protestanti sploh ne marajo, ne prenesejo, ker to se jim ne zdi stik z Bogom. A ne? Tudi ne devica Marija, ker na Mariji ni nič Božjega, je res, da je rodila Jezusa, ne? Ampak Bog je Bog, je sveta trojica, ni zdrava Marija in tako naprej. Zato tudi zdrave Marije, ne, v protestantskih molitvenikih ne najdete. Ne? In pa smo rekli, je cerkva dosti. A ne? Protestantom cerkve ne pomenijo, kot zgradbe ne pomenijo kaj dosti, kajti Biblijo lahko berem doma za mizo in ne rabim nobenega objekta. Tako da te tri zadeve, a ne, so protestantske ideje. Vidite, koliko konteksta potrebujete, a ne, da razumete to izjemno enostavno besedilo. Ponavljam še enkrat, a ne, da je Trubarjev jezik kombinacija njegove rodne dolenščine, a ne, ampak že tukaj se je pazi, se je zelo trudil, da ni imel jezika svoje vasi, ki, kot veste, je ta Raščica, ne, nekje pri Velikih Lašah, ampak ima nek pokrajinski jezik, a ne, ki ga je dobro spletel z gorenščino, morda tudi z ljubljanščino. in pa govori na način, da ga bi domani ljudje, a ne, zastopni ljudje, smo rekli, razumeli in to mu je v končni fazi tudi uspelo. Ne. Ta pridiga o zidavi cerkva je uvod v enega njegovih prevodov evangelijev, mislim, da Matejev evangelij ali pa en odlomek iz evangelijev iz 1557. Že prej sem omenil, da je njegovo najpomembnejše delo verjetno cerkovna ordunga, cerkveni red iz 1564, kajti to knjigo so potem kasneje katoliki hoteli iztrebiti in bi jim skoraj uspelo. Zdaj, najbolj se je potrudil s prevodom nove zaveze, s celotnim prevodom, pa pol je izdal še Lutrovo hišno postilo, no, te postil je več, to so neke sorte protestantske razprave. Njegova pomembna zadeva je res to, kot smo rekli, da je postavil knjižni jezik v kontekst. Tudi, če je delal še napake, tudi, če ni imel najboljšega besednega zaklada, ima veliko germanizmov, je stvar postavil v tek. A ne? Pol kasneje so že njegovi mladi,
popravljali ta jezik. Ne, Dalmatinov je že veliko, je že kakšno stopničko boljši kot Trubarjev. Tako da zdaj pa bomo tukaj nekje končali, a ne, samo da mečkano ponovimo še Dalmatinovo Biblijo, je najbolje kar odpreti to, kar je pač digitalizirano, tok, da vidite, a ne, kam je ta protestantizem stvari pripeljal. Potem bomo pa za danes končali, ker se mogoče že kar utrujeni. Tole je stran na Wikimediji, a ne, in recimo začetek prve Mojzesove knjige, a ne, to je res ta najstarejša oblika, začetek Biblije, torej stare zaveze, ne, je res filozofsko zelo težka. Ne, ampak to je bilo pretežko za Trubarja, Dalmatinu je pa to uspelo. Ne. V začetku je Bog stvaril nebo in zemljo, ne, to veste, da je vse bohoričica, zemlja je bila pusta in prazna, ne, in je bilo temno na globokosti in duh Božji se je razprostrl čez vode. Vidite, da je ta tekst filozofski, ne, kaj bilo, ko še ni bilo ničesar. Ta beseda razprostrl, to je izjemno težek zalogaj za slovenščino, ki je komaj šla iz srednjega veka ven. Ne, tako, pusta in prazna. Ne, to je dobesedni prevod iz angleščine, ne, danes imam nekoliko drugačno. Globokost, to je spet en izraz, globočina, prazno je bilo vse. Ne, in tako naprej. Duh Božji, ne, vidite, ne, spet neka lepa inverzija za svetega duha. Ne, da je imel zadrege, a ga ljudje sploh razumejo, tudi Dalmatin se vidi, najbolj zabavno je tale medklic, njegov komentar, neka opomba, tlele, razprostrl čez vode. On reče razprostrl ali razširil, kakor ena kokoš čez jajca piruti razprostre in jih greje. Ne? On uporabi izraz kokalnica, to je kokoš. Torej, besedo razprostrl, duh Božji se je razprostrl čez vode, pojasnjuje z neko kokošjo, kako ona krila razprostre čez jajca v gnezdo. Ne? In potem seveda se nadaljuje, tako kot verjetno vsi poznate stvarjenja, ne? Bog je rekel, bodi luč in bila je luč. In v Bog je videl luč, da je bila dobra. To je spet malo nerodnen vpliv nemščine, telih njegovih odvečnih prilast, odvečnih veznikov, torej dela podredja z predmetnim odvisnikom, tem, ki ni treba. Ne. Bog je videl luč, da je dobra, ne, pa da je bila dobra. Ne. In potem, vidite, ne, ta dvojni M se pojavlja posod, to je, ne vem, kaj je tudi vpliv nemščina in mogoče slutil, da je bolje reči tma kot tma in tako naprej. Ne. In drugače pa stvar presenetljivo podobna sedanji slovenščini. Tako da res, Dalmatinov jezik je fenomenalen. Ne? On je bil nadarjen za jezike že od začetka, vidite, da je to prevod iz originalne hebrejščine, vsaj delno. Kajti pazite, če bi prevali iz nemščine, a ne, kajti Luther je prevedel Biblijo v nemščino, in to ne bi bil prvi od jezikov, ki je dobil celotno Biblijo, bi to lahko delal že Trubar, ne, ampak zavedali so se, da je treba prevajati iz originala. No in ta, ne, Dalmatinova Biblija, z njo je slovenščina na visokem 12., 13., morda 14. mestu po svetovnih jezikih glede na čas izida celotne Biblije, podarke celotne Biblije, ne samo dela. Ne, to je res nesporno velik dosežek. Pa smo za danes končali, a ne, naslednjič nadaljujemo z barokom oziroma popol kasneje proti reformacijo pa razsvetljenstvom.